Vi ste zdravje rodopsoči, žlakta brika toči, toči. In z velikim ponosom pozdravljam predsednico parlamenta druge največje države na svetu, saj po prebivalstvu. Prav tako ne bi bilo dovoljeno, da še posebej pozdravim tudi dva veleposlanika, indijski veleposlanik, kateri je tu nameščen v Sloveniji, je bil tudi pobudnik in predlagatelj, da se ta slovesnost danes dogaja. Diamant se je zgubil v blatu in vsi ga iščejo. Eni gredo na vzhod, drugi na zahod. Vsakdo bi ga rad našel. Ali ga je pogoltnila reka, se je morda izgubil v skalah. Kabir, tvoj sužabnik ve edini njegovo pravo ceno. Najde ga in odnese še gorkem prgišču svojega srca. Brez dvoma, da takrat te neuvrščene države so imeli to vlogo, da so nekako balansirali pa uravnovešile napetosti med vzhodnim in zahodnim blokom. Tako se je takrat tudi imenovalo to, bom rekel, tudi vojaško moč. In sedaj spet vem, da je nekje še sreča, tam, kjer sem doma. O, kako daleč, daleč si me dana, ti moja tiha, mila rojstna vas. Ko mislim na te, skrijem svoj obraz in vem takrat, kako je sol zaslana. Na holmu vinograde razsejana, pred tabo v soncu morje, sivi kras, ravan furlanska, soče zlati pas in daleč za teboj dva velikana. Triglav in Krn, še dalje Dolomiti, tako te vidim in krog tebe brda. In iščem zate sladkih besedi. Naklonjenost in ljubeznivost, pa tudi toplo gostoljube, ki ste nam ga nudili, vse od našega priroda v državu.